Jaz sem bila takrat leta 45, lih 8, ko smo šli od doma in rojena sem pa dol pri Ljubljani. In, ampak živela sem pa vsa vojna leta v Moravčah, tam, kjer je bila moja mama doma. To so bile takrat v hiši take družinske razmere, bolezen in zato so me dali kaj. Ko je pa star oček, zaradi katerega sem mogla stranjeti, umrl, pa jaz nisem hotela več domov, ker sem bila že tam toliko navajena. No in ko je prišlo potem leto 45, so stari starši se odločili, da grejo. Imeli so tri sinove. Enega so vzeli, je mogel iti v nemško vojsko. Po enega so prišli partizani. Leta 43. avgusta, tega se še dobro spomnim, ko je odhajal. Potem najmlajši je bil čist kratek čas, ko so tudi prišli partizani po njega. Vendar on si je gibal zmeram tukaj okoli Domžal in je enkrat eno noč pobegnil in si je prestavil v Lukovco k domobranci. In tu je bil potem tudi povod, da smo šli. Jaz bi mogla pravzaprav jeti domov, pa kdo je imel takrat v tistem kratkem času, ko je bilo 2-3 ure za odhod, da bi me 2 ure daleč domov peljal in sem šla z njim. Ker so rekli, tako kot vsi, mogoče ste že večkrat slišali, vsak reče, ja, vse smo mislili, da gremo za 14 dni. In tudi takrat so mislili, da se tista prva evforija malo pomiri, pa bomo šli pa itak spet nazaj. In jaz mislim, da prvo noč smo prespali v Domžalah, pod milim nebom na vozu. Od doma smo šli z lojtrnim vozom in s parom volov. In jaz mislim, da najmanj na Lobelju so odrasli živeli, da bomo malo dalj od doma, kot pa 14 dni. Po poti, to bi rekla, zame je bilo takrat nekaj, no jo, nekaj sem videla, ker prej nisem. Kam sem prišla? Eno uro daleč v nedelo hmaš smo šli peš, kdaj kam kakšnega kropit, pa šivili za kakšno obleko, tisto še enkrat spomnim. Ja, drgam pa nisi šel, sploh takrat med vojnim časom. Čeprav bi mogla jaz v šolo jeti, ampak ker so bile šole vse bombardirane, neke nemške, mi sploh niso pustili, ker bi mogla jeti skozi gost. In moram reči, da jaz nisem tega takrat občutila, tistega, kar občutim danes, oziroma sem se zavedla, tam, ko sem bila stara, mora biti 11-12 let, kje sem. Tako, jaz sem že na Lobelju. Ti že na Lobelju. Dobro, jaz sem pa, kot ste že slišali, Starman Lojze. Ta Starman je vam verjetno poznan, ker moj stric je bil za župnika tukaj. Ja. In kako je bilo? Zaprav, kot veste, 3. maja je bila ustanovena Svobodna Slovenija. In takrat smo mislili, prvič domobranci, pri nas, mi smo bili imeli postojanko pri sosedu in tudi naša hiša je bila ugrajena. Tam so bili veseli 3., 4., 5. maja, peli tam za hišo, a ne? V tistem pa pride pa stric iz Ljubljane, ki bil pa prijatelj vseh tiste, ki so v vladi bili. Pa prav, jaz begunim, jaz moram bežati. Slovenijo ne bo nič, se moramo omakniti. In ga je ta pelil na postajo, potem drug pri nas prespal, pa ga je pelil na postajo v Kranj in je šel, se je pelil gor na Koroško. Mi smo tudi potem v nedelo pokali cel dan, da bomo tudi šli, a ne, ker ata so hoteli biti že 44. leta, 29. junija, so prišli na dom in so nam vso obleko pobrali, ato in mojo,
In so rekli, da ga bomo v 14 dneh ubili, ker on je bil pred umbranci takrat že teden ali 14 dni. In to se pravi, ta mora jeti, ker ga bojo ubili. Jaz, meni so tudi pozneje sporočili, da me bojo ubili. Sem bil tukaj 12 let, star, to se pravi, niti ne 12, 11 pa pol. Zato tudi jaz moram jeti. Dobro, če mi dva hrva, se je tudi težko mama odločila. In je tudi mama šla z nami, bo šla z nami, ne? In tako, ata je šel zvečer spet k domobrancem, po noč stražo, zjutraj pride domov, prav, nikamer ni treba jeti. Mi jih bomo tukaj zaustavili in moramo sam pripraviti prostor za begunce, ki bojo prišli iz Dolenjske. In tako smo mi živeli do srede zjutraj. Srede zjutraj ata spet pride domov od domobrancu, ker ata je šel sam po noč domobrancem, po dneve pa doma delal. In prav noč, mi se moramo više umakniti. In smo spet v sredo dopoldne, spet na metal dva voza smo naložili, ker smo imeli dva kona. In smo se po objenih odpeljali od doma proti Koroški. Hodili smo samo po noči, po dnevi smo se mogli umakniti iz ceste, ker so Nemci šli. A ne? Tako da smo mi sam po noč hodili naprej. Tam tik pred tunelem so ugotovili, da je tunel zaprt, da ne pustijo drugi, da sam Nemce pustijo drugih pa ne, a ne. In zato smo mi že tam z voza vzeli vsak svoj punkelc neke, da bo šli peš domov naprej. Ata tam objema še kone, se poslavlja od kon, takrat pa zavpijo, o, tunel je odprt, gremo. In smo tako nametali spet na voz in hiter v tunel, no, v tunel je bilo tema, voda po tleh, ker tunel še ni bil zdelan. Ne? Ampak je tako, da si, mama si, ali eden ta prvi, ki je šel s konem, si za prejšnji voz držal, ta drug spet, tako da smo šli pač v tisti tema. Jaz sem lahko na vozu sedel. In tako smo prišli 12. v Borovlje, smo tam prespali in 13. pa v taborišče. V vitrinje. Taborišče, sigurno, da je taborišče tudi tako, ta izraz je tako dvoumen. Mi smo prišli tam na travnik, na polje, a ne, so rekli, tukaj ledej. In so to večina po občinah bili skupaj, ker smo tudi cela občina šli skupaj. In so kar župan ali pa kdo je bil ta pač vodja, tistega, ja, mi imamo tole vrsto vzeli, ta drugi drugo vrsto vzeva, ne. Ampak to je bilo čist navadno polje, njive in tam smo, Mendelek sem gledal, da je bral, da je bilo okrogen krog tega taborišča, je bil tak potok, mehen potok, da več potokov tega, eden z zunaj strani, eden z te strani, na sredi bo pa taborišče. In prvi čas so bili tudi konji tam, zraven za voz privezan. No še nekaj preden, ko smo mi prišli tja z dvem vozmi, med potjo je za nam prišla še teta, stric pa dve sestrične, ki so pa med potjo vse zgubili. Zato so se pridružili nam in je bila to potem ena družina, osemčlanska družina. In da je kako, ata pa stric sta šla in sta videla tam tovorni avto in sta tisto celtno, ali kako vi rečete, dok je pokrit tovorni avto, ker takrat je stalo vse sorte avtomobile, pa vse različne reči so okrog ležale in smo tisto celtno vzeli in čez voz napel, od spodaj pod vozom smo pa ležali 8 ljudi, eden zraven drugega. In tako smo se tam preživeli en čas. No, še ti naprej malo, ja. Se malo vdehni. ja, zato se pravi, oni so šli s konom, mi smo šli z voli. In v Tržiču smo prišli v eno skrajnost, da ni šlo nič več naprej. In smo mogli voz pustiti. Vsak je vzel en punkelc, med potjo je pa že moj oče, ki en za drugega nisva vedela, da je begunva prišel za nam, mama je pa štirimi otroki doma ostala. In smo šli gor, peš, v hrib in smo šli tudi skozi tunel. Meni so rekli, da se moram držati očetoga kolesa, voda je bila, kamen je bil, nič nis videl, stopal si v prazno ali v polno, ne, v vodo noter. In na drug stran, ko smo šli dol, se ne spomnim drugega kot jamrene, pa jokajne, pa vse tako. Šli smo vsi peš, ko smo prišli mejhen bolj dol v dolino,
so pa po travnikih ležali že crknjeni konji, tih se spomnim. Potem smo šli čez Dravo in ko smo prišli majhen gor v hrib, se pa naenkrat pojavil eden vojak na konju, pa pravi, joj, tako ste že zmatran, bomo mi preskrbeli en prevoz, pa boste šli naprej. Ampak na to limanco se starejši niso ujeli, ker so videli, da je to eden od partizanov, ker gor jih je bilo puhno takrat, ob poti pa po vaseh, do Šentvida gor so bili. In so rekli, o, bomo že še prišli, ker skoraj vsi naši, to se pravi, tisti očetje, tisti so bili skoraj vsi takrat, v 20. leta si so borili za Koroško in so vedeli, koliko kje smo in koliko deleč je še do Celovca, ker je bilo rečen, do Celovca morate, ne? Ampak Vetrinje je že majhen pred Celovcem. No, ko smo mi prišli v Vetrinje, jaz sam to vem, kako sem bila trudna in žajna in sem rekla, da bi rada pila. In pred mi je kdo kaj prinesel, sem jaz že tam zaspala, ne? Mi smo že hodili tam noč in dan, v enem, po noč, skozi tunel in potem, da smo prišli do Vetrinja peš. Drugo jutro, ja, bi človek rekel, je bilo tudi kot čudež, pa naenkrat zavpijejo, Miha gre z vozom. Miha, to je bil moj tretji stric, ki je bil pri domobrancih in on je bil za nam in je v Tržiču spoznal voz, da tam stoji. Voli so ga pa tudi ubogali, ki je bil domač in je on nam tako pripelil voz v Vetrinje. Kaj je bil ta voz vreden, se danes sploh ne da povedati za tisti čas. In moram reči, da še ni dolgo, ko mi je iz Argentine ena gospa, ki je tudi iz Moravč, pisala, je rekla, joj, če vi ne bi bili z vozem, če ješ prišli in če tvoja stara mama ne bi bila nam kaj od tiste hrane dala, kaj bi bilo, ne? Ker hrana je bila tam res pičla, ne? Voli so šli v zakol za skupno kuhno. V zameno smo dobili enega konja za tistih 7 tednov, ko smo bili tam dol, ampak kaj, ko smo šli naprej iz Vetrinja, je bilo treba vse, kar nis mogel nest, se mogel oddati, ne? Konje oddati, voz oddati. In smo šli potem z vlakem naprej. Ampak zdaj še v Vetrinju še kaj več. V Vetrinju sem jaz začela v šolo hoditi. Že kaj prvi teden so nas organizirali, šolstvo je bilo takoj organizirano, ker tist narodni odbor je imel eno sejo in je rekel, ljudje morajo živeti normalno naprej, kakorkoli. Naredimo, kar se da narediti. Mladino so se zaljance prevzeli, šolo je pa vse organiziral direktor Marko Bajuk. V Vetrinju se je prvi teden začela ljudska šola in gimnazija. Zdaj pa tisti, ki imate ta nedeljski dnevnik, ali kaj bi rekla, kaj je pisal 18. junija, meni se zdi, da je družina Bajuk in družina Rode se izognila Vetrinju in je bil Bajuk takoj v špitalu. Kje še? Bajuk je bil in vsa njegova družina je bila 7 tednov v Vetrinju. Res to, da ni bila tam, kjer smo mi imeli, mi smo tudi potem na vozu pa pod vozem spali, kot je on rekel, ne. Ni imel tistega šotora ali pa, ko so delali šotore iz smrekovega lubja. Tam so rekli, da so bile vse smreke olubljene spomlad, ne, in da so majhen strehce si naredili. Tam na on stran samostanske cerkve je ena fabrika, ne vem, kaj so tam delali,
In tam so nekateri dobili streho. In tam slučajno je bil tudi Bajukova družina, da je imela tam streho, pa mogoče Rodetova tudi, to ne vem. Ker ko sem jaz to zvedla, smo s to sestro Cecilijo, sestro od kardinala Rodeta, dopolne govorili, ne, popolno smo pa praktično ta list dobili v roke, kjer to noter piše, ne, ker se nas pač vprašali, koliko je res. Ne, ja. No, tako. Šola je bila pa tako, ne, mi začetniki, ja, ni bilo svinčnikov, ni bilo papirja, zvezkov še toliko manj. In mi začetniki smo se sam malo tako ringaraja, paštelj, papel, vse tele pesmice, sijaj, sijaj, sončice, pa na planincah, pa čuk se je oženil. To so nas vse že v vitrini naučili. Paštelj smo na pamet, mislim, tako, brez, da bi bilo kaj napisan, pa kakšne deklamacije. Ne? In v cerkvi smo bili veliko. Stara mama me je zmeraj z boju vzela drugega, zdaj iz vitrine, ne vem, ha? Še ti no, veš, kaj bi. Ja, še malo spustujem. To se pravi, vitrinsko taborišče takrat, če kdo je bil že gor, je lahko rečemo, da je bila cerkev na sred taborišča, ker začetka tukaj smo tisti, kdo je imel voz, pa kaj smo bili skupaj tukaj, na to stran začetka. Levo od nas so bili domobranci. Potem je bila cerkev na sred, zadaj je bila pa tovarna, ki so delali motorje za aeroplane. In tam not je prišlo begunci, ki niso nič imeli. Ki so vse zgubili popota. Ne? In tam je bilo menda 600 beguncev, je bilo v tistih tovarni. Šolo smo pa imeli, če greste v cerkev, pa pogledajte na desno stran, tam gor so in hodniki. Danes so steklom z okno gor, takrat ni bilo nič okn. In na tistih hodnikih smo imeli šolo. Tudi pravi, jaz sem hodil takrat v četrti razred, ker jaz sem slučajno delal četrti razred na štirih krajih. Jaz sem začel v Šmartno en teden, pa so rekli, na vi spadate v Žabnico. Smo v Žabnico hodili en čas v šolo, so partizani za Miklavža, so partizani učitelja ubili, pa je bilo konč šole za tist let. Potem maja smo bežali, sem v vitrinja hodil v četrti razred, potem pa še v špitalu sem ga zaključil, ker v špital smo mi prišli 29. junija. In 2. julija smo že začeli šolo. In smo cele počitnice imeli šolo, zato da smo tisti četrti razred, se pravi tisti razred, tisto leto zaključili, da smo potem septembra čist normalno začeli naslednji razred. Ja. In mi smo bili že to, ker smo v četrtem razredu, so nam že prinesli take liste, nekje iz pisarne, ki je bil še Hitlerjev križ gor, ampak za nas to ni bilo važno. In tudi jaz se spomnim, da sem na levom peru nekje najdel, ki je bil pa že čist pokvarjen, in črnilo sem pa naredil iz tistega papira, ki je za kopirati, Indijo papira, kako se reče. Tisti sem namočil vodo in sem stisnil po tam pisal, kar nisem svinčnikam, ja. In tako smo se spomagali. To se pravi zaposlen, takrat so rekli čim bolj, da so ljudje čim bolj zaposleni, da ne obupajo, ne? Ker takrat je bilo res grozno. Se veste, do konca maja so domobrance nazaj poslali in naslednji dan bi mogli tudi civilisti jeti, ampak ker so domobranci nekateri nazaj prišli, med nami najbolj so verjeli temu doktor Janežu, temu Janežu. In takrat so verjeli in takrat je tudi doktor Mašol, ki je bil vodja taborišča, ker Angleži so zelo malo komande imeli v taborišču. Bleko štel se je pod angleško vodstvom, ampak vodili so pa Slovenci. So Angleži pustili, da so Slovenci, čim bolj Slovenci bili zaposleni, so nas delali tudi v taborišču. Naprimer, tam je sred med temi vrstami voz, konje so mogli stran dati, ki prišel je naslednjo, ne vem, puno tedno, je drug Anglež prišel, prav ne, to ne more, konje ne more biti zraven voza in so jih mogli dolje tistemu potoku dati, ker bilo je tam okrog 400 konj. Vsega skupaj ljudi je bilo takrat tam na vitrinskem polju iz tovarne vred okrog 20 tisoč pravijo, ne. Medtem so 12 tisoč za konc maja nazaj poslali domobrancev. In ostalo,
6000 je nas še bilo Slovencev, ker takrat je pa tudi več jih je, kaj bi rekel, izbežalo ali šlo iz taborišča ven, ker tudi jaz vem, da policijska četa je cela četa šla ven, ker so videli, kaj je. Tudi zadnji transport so že vsi vedeli, so povedali, vodstvo je povedal, vi greste v Jugoslavijo, ne? Samo ljudje takrat, domobranci, tudi niso vedeli, kam, dobro, mi smo se umaknili do Angležo, kam pa ćemo še zdaj se umakniti, če nas ti nazaj pošilja, nimamo več nikoder kaj iskati, ne, kaj boljšega. Nekateri se so pa razbežali, ja, in nazadnje so rekli nekateri, ja, kamor so šli drugi, pa grem še jaz, ne. Ker se nisem nobenemu nič naredil, dosti je bilo takih, ki se niti v borbi niso bili, ne. In skozi to so brez nadaljnega šli dol, vojne je konc, če bomo sojen, mi tak nimajo kaj očitati. No, in tako so šli te domobrance nazaj, tam je ostali v taborišču okrog 6000 ljudi in smo potem od konc, to spravo začetek junija, do 29. junija so nas vse popisali in se je štel, da pa gremo v taborišča naprej. Sicer v 4 taborišča so dali na razpolago. To je bil špital, Lijenc, to je na Tirolskem, Pehec se reče tudi, ker je to mečkim pred Lijencem, potem pa Judenburg, pa na Štajerskem, pa Šentvid. In to se je lahko, rekel, vsak več ali manj zbral, jaz grem sem, drugim sem in tako so, ker Dolenci so večina šli v špital, Gorenci so večina šli tlehor v Lijenc, okrog 2400 ali koliko. No, potem tele iz Devic Marije v Polju, danes je Polje samo, ti so šli v Šentvid. In ti iz Šentvida so kmalo mogli, iz Šentvida ven so prišli v Kellenberg, iz Kellenberga v špital. In iz Lijenca so pa prišli 46. leta novembra, ne? Ja. Novembra tudi v špital, tako da je bilo nazadnje, se je spet štel, da je 6000 beguncev v špitalu. Slovencev, ja, ali mogoče je bilo kakšen Hrvat tudi zdravim, ker Hrvatov so večina na tamle dol zajeli že pri Pliberku, ne. Tako da Hrvatov v taborišču ni bilo veliko, bilo je nekaj. Drugače, kako je bilo v taborišču? To se pravi, v Vitrinju, kot je že rekla, smo imeli šolo, gimnazijo in popolne so Salezijanci precej skrbeli, da smo, magar enkrat vem, da smo imeli tekme, smo v žlici vodo nosil, žlico vodo not, pa kdor je dosti vode prinesel, je dobil nagrado. Jaz sem dobil košček krajče kot žemlj, od štruce. To je bil dober, veste. Boljši kot dan žemlja. Lih pravlačen sem bil, ker doma ni nič kruha bilo. Ker mi smo se mogli sami, mi nismo nobene hrane dobili. Mi, ki smo z vozom prišli, so rekli, vi imate, a ne? Za druge so pa menda Angleži dali neke hrane, kdor ni nič imal. Pa tudi za vojašno so menda neke hrane dajali jim. Ampak bilo je pa malo, ja. No, in tako smo potem konc junija, 29. junija, so pa nas razvozili po taboriščih. V špitalu, kot sem že rekel, se je šola takoj začela, da smo tisto šolo. In pa tudi zelo so gledali, čim več ljudi zaposliti. To zapravo, profesorjo, učiteljno, majstro in to vse stroke so bile zastopane in so koj takoj vse tečaje del, zapravo gimnazija itak, šola tudi. V šoli je bilo nas tako po ene 12-15, ne več učencev, ja. Učiteljne so zelo, preko, so nas obvladali, recimo tako. In popovdan pa Salezijanci. Popovdan so nas pa Salezijanci prevzeli. Ta prvo začetka so kar pritehnam, pa smo tam pod Motravnko letali pa se lovili. Te ni bilo nič, noben reči. Pa so Angleži jim dodelili eno barako za mladinski dom, no potem smo tam v barak, so pa že počas neke igre so Angleži pripravili, pa Salezijanci so iz Italije dobili od svojih sobratov, se spomnim eno igro Ljubljana, to je bila zelo zanimiva, ali pa šah, pa tako reč, karte smo tam not igrali in pa ročna dela delali tudi. Tam smo se jaz učil knjigo vezati, naprimer, potem smo denarnice delali tam, ker so Angleži prinesli kakšen leder, so enkrat prinesli, pa nekega urodja tudi, da smo lahko, pač sam, da smo bili zaposleni, zato se je šlo. In pa sigurno šport, to je bil pa zmeraj, a ne, nogomet pa,
Glih zdaj sem bral, da so tudi nogometno društvo ustanovili in so nogomet igrali. Ampak ker so bili potem že neki Hrvati, pa te bolj vročekrne in so bili tako zagnani en proti drugemu, pa kdo pa pač ni prav razsodil in to. In da je glih takrat, ki je bilo že na višku, ta napetost je pa žoga počela. In potem je bilo konc tega kluba, ni bilo več, ker žoge ni bilo več. In tudi bil konc tega kluba in prav tak je pisal, to sem pa bral, to pa nisem jaz doživel. Tak je to pisal prav, čist prav, da je žoga počela, ker če ne bi bilo res nevarno, da bi se še stepli. Ja. Drugač pa, to se pravi, lačen smo bili v taborišču, če, pa ne zmeri, ja. Smo, enkrat se spomnil, da smo dobili bel kruh. Za veliko noč smo dobili bel kruh, ne veliko, ampak bil je bel kruh, da je prav lepo zgleda. Ker te, dobili smo pa tako, veste, v barakah, ki je bilo ponesto 100 ljudi, not, da je vodja barake prinesel za vse in to lepo zgleda, cel koš belega kruha nese, pa še cel naročje. Čeprav za ljudi prav ni bilo toliko veliko, ampak bilo pa je takrat. Drugič se pa spomnim, so pa, pa ni bilo nič kruha, smo pa dobili sam kekse, ne vem, te puter, ker jih srečajo Nemci, tu so take štiroglate mečkani kekse in smo dobili 12 keksov za 3 dni. Ampak z razliko, otroci smo dobili dobre, kolikor toliko dobre, dočim odrasli so pa dobili že vse črvive, ampak to je. So pa ljudje se takoj že v vitrinju, so zelo hodili ven na kmete, ali prositi ali pa tudi delati. Ker Avstrijci so pa takrat rabili delovno silo, ker oni so prej imeli vse sorte tele ujetnike na kmetijah, ko pa konc vojne pa to vse domu šlo, a ne? In tudi Nemci tudi, ne samo ujetnike, tudi ženske pripeljali iz Poljske, pa ne vem odkot, da so mogli tam delati. Ampak ko bi konc vojne so pa oni šli domov, pa nič niso imeli. In zato so begunci zelo lahko delo dobili, a ne? Ni bilo to že v vitrinah ali pa potem v špitalu, v Glihtku ali pa v Lijencu, ja? Da so ven na kmete hodili, da so malo hrane dobili in pa delali. In to, de, ta, to so znali, ker zelo velika večina je bilo kmetov. No, jaz se v vitrinjah prav dobro spomnim, ko so domobranci nakladali, ne, ker moj stric je šel tudi takrat in še dobro vem, ker vsak bar, ko gremo v vitrine, se tam skozi pelimo, pa vem, aha, tlake smo stali, pa mahali za njim. Ne. In moram reči, da jaz dolgo časa nisem vedela, kako je ta tragedija bila, ne, takrat. Ali mi niso to tako točno povedali, ali kaj, v šol se pravzaprav, prav, da bi rekla, da bi nam to tragedijo razkladali, nam do 4. razreda, ne vem, sam to vem, tam ob taborišču je bila kasarna in tam so bili Angleži. In tam, sploh potem v špitalu, ko so bili tila s kikljcem, no, škoti, ne. In so potem po cest marširali s tistmo, ne vem, kako se posleh, Dudelsak, ne. Se vede, mi smo vseh okno leteli ali pa šelo v ograj. Nas je pa učiteljica, ne, ti, ki se nam toliko hudega naredili. Pa sem se jaz mislila, hudega naredili, se nam jez dajo, pa streho nam dajo, ne. Preden sem jaz na to prišla. Seveda, ona je imela, moja učiteljica je imela vzrok, da je to rekla. To je bila sestra od zdaj pokojnega Janeza Zdešarja. Ne? To, ta učiteljica je bila zelo proti Angležem. Ne? No, ja, ti si šel iz vitrinja v špital, direkt. Tam jih je šlo približen 1800. Jaz sem šla pa v Pegec, to je pri Lijencu. Gornje se je šlo pa 2400. In smo imeli tudi takoj. Takoj šolo, vse so te šole, pa različne delavnice so bile tam. Vem, moja teta je bila v šivalnici, je delala take kuške, da jih je potem otroški vrtec dobil, ker tudi otroški vrtec je bil. V otroškem vrtcu je bilo čez 100 otrok. Ne? In so dobili igrače, ki so jih v taborišču naredili. Naredil se je v taborišču vse,
od štedilnika, ki so ga pravzaprav iz kakšnega pleha naredili, ali pa so bili posod kakšni ostanki kakšnih avtomobilov ali pa aeroplanov ali pa kaj takega. In to so znali ljudje vse porabiti. In v Pegecu gor, v Ljubljancu so delali celo kopo, ne? Kopo, kjer so imeli gor kovačijo. Bile so pa gor vse sorte delavnice, ker je bilo tudi gor. V špitalu kot v Ljubljancu so bile že barake, so že stale, ker so imeli ujetniki noter. Ujetniki pa vojašno. In so imeli tam tudi vse sorte delavnice potem. Tišlarijo, kovačijo, tako da so ljudje kar začeli delati. Nekaj je bilo urodja že tam, nekaj so se ga pa znali narediti. In so naredili nože iz... Iz bajonetov. Nože iz bajonetov. Ne? In, in to. Potem so ženske pogruntale, da se gotove vreče. Ena nit, da je volna. In so, ena je bila iz papirja. Ena je bila pa, da ne vem, to ima svoje ime, ne, tista nit, ki gre tako, pa tista, ki je po dolgem. In so to vse strenali in so jopce delali, jopce štrikali. Potem tega, no, kot sem že prej rekla, tega kvačkena, pa tela idrijske čipke, jo, tega je bilo gor zelo veliko. In to so domačinom lahko prodali. Je bila potem razstava, gor v Ljubljancu, se mora biti kaj kakšna slika, je bila razstava in to so vse prodali. Ne? In potem je bila razstava slik. Ta, na gimnaziji je bil profesor za risane Jerina, Friderik Jerina, ki je bil iz vrh. Na zadnji so v Mengšu živeli, bil je pa on doma tam zad za Kamnikom nekje. In on je narisal slike iz okolice in so to vse domačinom lahko prodali, vse, kar se je naredil. Ja, kar niso seveda tudi sami rabili. Rabili se je pa posebno obleka, ne? Otroška obleka. Tudi ti so mogli veliko narediti, ne? Ker otroci so rasli. In jaz se spomnim, dobili smo, bile so vse sorte, oprostite, mi imamo toliko nemških besed, ki so pa meni se zdi tudi že malo tukaj poznane, ne? Vse različne vrste organizacije je bilo, ki so podpirale begunstvo. Da morate misliti, mi nismo bili, nas ni bilo samo na Koroškem 6000 Slovencev. Koroška, kot je danes, je imela 45. leta 360 tisoč svojih ljudi, domačinov. Beguncev novembra 45 je bilo na Koroškem 54 tisoč. To so bili vse narodnosti, tudi iz Baltika dol so prišli. To so bili vse sorte. Enkrat nekaj, ki je pisal, 16-17% je bilo takrat beguncev. In po vojni tudi sami niso kaj imeli. In če bereš časopise nemške, enkrat sem se jaz podstopila, sem v Celovcu hodila v arhiv te časopise medvojne in povojne brat. Ne? Ja, tam so čuden jamrali, koliko v taborišče zvozijo, ne, ko sami nimajo kaj. Ne? To je bilo tako. Ne? Ja, in je pa tako, da so pa naši ljudje zelo hodili na kmete. Na kmete so lahko šli. Ker gor je bilo nekako tudi tako, da tist posel, ki si ga že prej imel, tisto delo se lahko delal. In naši ljudje je pa največje bilo kmetov. Največje bilo kmečkih. Polet smo so tudi šli borovnice nabirati. Tudi to se je v mestu prodal. Ampak ne za denar, za kakšne šivanke ali pa po trgovinah, ne, za na ta način. Ja, jaz vem, da je teta zelo veliko hodila, šla po borovnice, gobe, vse to se je lahko nabral. In potem drva, gozdove smo očistili, ja, veste, do zadnjega storža.
se je vse prinesli. Vse se je bilo nekaj lesa je bilo, ampak koliko, ne? To se ni dal pregreti. Ja. Ja, no, ni bila pa samo šola, bili so vse, v Lijencu je bilo tudi takoj kmetijska šola in pa tečaj za bolniške strežnike. Doktor Maršol je ustanovil gor šolo, nekak 3-4 mesece za bolniške strežnike in moj ata in teta oba sta bila in pri tistih strežnikih je na sliki tudi žena vašega stanovnika, ne, to se pravi mama škofa stanovnika v Argentini. Ona je tudi delala ta tečaj, ker bolnico smo imeli v vsakem taborišču, tako za lahke primere so najboljše bilo, da so bili lastni ljudje okoli, ne. Za težke slučaje so mogli iti pa v nemške. Ja, duhovnikov je bilo gor veliko. Enkrat je nekaj pisal, da je bilo jugoslovanskih 200, da ne vem, kaj je vse zraven štel, ne, jugoslovanskih 200, ampak oni so bili skoraj takrat po vseh farah na Koroškem tudi, poleg taborišča, ne. V taborišču so bile pa maše zjutraj od 5 do 11, ne? Ja, pa so bile 4 v Tallinu. Ja, pa so bile maše skozi, ne? Ja. Tisti smo bili dobro preskrbljeni. Seveda, teater je pa bil, ne? Ker pravijo, da tudi če je najhujš, ne, teater mora biti, igre morajo biti, ne? In ljudje so bili gor taki, ki so znali svoje vloge še, ki so jih včasih igrali, da so doskrat brez predloge se naučili kakšno igro, ne, ali pa so jo potem malo spisali, ne, da so, igre so bile takoj, Lud z gora je blako in pri belem koničku, divi lovec, ja, od tega morajo biti tudi slike tukaj, ja. No ja, in živeli, da je rekla, na kmete so hodili delati. Ampak v taborišču so pa najboljš pravzaprav živeli Ribničani. Ker to je bilo, ja, les, da je v taborišču bilo treba les za kurt, a ne. To so šli naši delavci, mislim, Angleži so pustili, da so organizirali čim več slovensko, to se pravi, čim več Slovenci, da so zaposleni in pa tudi organizacijo imajo Slovenci, a ne? In tako so tudi delavce nabirali, da grejo v Hmajno po les, a ne? To se pravi, par tovornakov so imeli in tudi Ribničani si zelo radi zraven šli, ker tisti najlepši les so si potem lahko prisvojili, da so tam delali in rešeta se so lahko prodala, to se pravi, to je bilo najbolj, ni bilo veliko rodja ni treba tukaj, a ne, ni velikih delavnic in zato so Ribničani pravzaprav začetka najbolj živeli. Oni se, drugače pa delati je bilo treba, moj ata se je prijavil, da gre tudi drvarjem, so rekli, in zato je dobil 3 cigarete na dan, to se pravi, plače pri nas sploh, v taborišču sploh ni bilo plače. 3 cigarete na dan, potem je dobil ga pajaca, pa zjutraj malo polente, ki drugače je bil sam črna kava, a ne. In tako da se skoraj se in pa zelo veliko tečajo za francoščino, za angleščino, za nemščino, a ne. Drugače smo se pa mi učili samo slovensk in pa kakor anglešk malo. In tudi naše spričevala, jaz smo tukaj spričeval pomočniški izpit, ki je samo anglešk pa slovensk, nič nemšk. In tako, ko sem jaz potem začel delati pri Avstrijcih, po enem letu dobim iz delovnega urada, da moram jaz gor se povedati, dokazati, da sem jaz res zaučen mizara, ne. Jaz nesem tist gor, uradnik študiran čas, jo prav, jaz nič ne razumem, ampak če ti praviš, bo že držal. In tako sem ostal 43 let kot mizar tam prvo podjetje, to se pravi podjetje, prvo majstro, ja, ker pa nas niso tako velika podjetja, pa nas je večina privatne državnih ni zelo malo. Tako da zaposlen smo bili kar, in tudi tisti, ki v taborišču, ki je bil praktično brez dela, je mogel en dan dežurati.
Zaprav, krompir bil tu v kuhni, ali pa jaz se spomnim, da sem enkrat dežuro, sem mogel po celem taborišču meriti, da so potem, čez drugi, ki so spet dežurali, tam usadili drevesa, a ne, da je bilo po taborišču lepo. Jaz sem zmeril, kam pride drevo, to je bilo en dan, smo tist merili, drug dan je pa drug spet prišel, so pa drevesa usadili, a ne. Ali pa pač ta del, tudi cesto so delali skozi taborišče, ker ko smo mi prišli, je bilo približno 30 barak. 20 barak je bilo. Lepe so razmerno dobro narejene barake, tako da je bil ta prav stranišče not, na sredstne barake je bila pralnica, umivalnica, jaz pipam, pa korito sporade in tudi sobe, kolikor toliko. Na drugo strano so bile pa štale, hlevi, zakone, ki smo pa tudi nas v ta prvo, ko smo nas propeljali, so nas v tist hlev pokazali. Tukaj pa dej lahko. Ampak to je bilo za nas že veliko boljše kot v vetrinju, ko smo tam na zemlji ležali, ne. Ampak vsem smo mi tam po 10 minutah, mi smo imeli profesorja Novaka seboj. To je tisti, ki so ženo ubil, ki so mu otro, ki je njegova žena napisala pismo mrtvemu, nerojenemu otroku. Ne vem, če je vam to poznano. In on je bil z nami, imel bil, pa še dva brata imel taka, in je kmal najdel tam v sosednji 11. baraki, da je ena soba, ki ima podnot lesena, ne. In smo šli, vsi leteli tam gor, ker v špital sem že prej rekel, so prišli večina Dolenci. Tri gorenjske družine smo bili skupaj, smo tudi prišli v špital, in smo vse te tri družine šli takoj gor v tisto barako in je, ja, verjetno, da je bilo zelo približno taka lesoba kot tala, in je bilo nas potem ta noti nas stanovalo 90. Smo ležali eden zdravo in drugega, pod njem smo pa svoje dekali, kar smo imeli pospravili, pa je bila, pa smo lahko skozi hodili. Po noči je bilo pa težko ven prideti, tako med noham se ven zlesti. Ampak to se je zmeraj zboljšvalo, ne, se veste, iz vetrinja v štalo, iz štale živ sobo, po dveh mesecih so šli iz sosedne barake Mađari ven, ker to so Angleže so zmeraj sortirali ljudi, da je to ta prvo, so bili pač kdori prišli not, so bili not, a da je pa vsi Mađari ven, to je jugoslovansko taborišče, ne. In so pa sami Jugoslovani dali not. In to, ko smo rekli, 20 barak je bilo, potem so pa naredili še 60 manjših barak. Že ko je 45. leta so Angleži začeli, ker te barake, ta prve, so bile 38. leta narejene. In so jih naredili Nemci za svoje vojake. Ampak, ker je bila kasarna premejhna, ker naprej, ker je bila kasarna. In so kmal začeli dajati not ujetnike, tukaj not so bili ujetniki. Gor, tam v bližini, sta dva velika hrobišča, ki v vsakem hrobišču po 4000 ljudi, no, tih ljudi, ki so umrli v taborišču, a ne? Pred nam. Pred smo mi tja prišli. To smo bili večina Rusi, nekaj Angležov, nekaj Francozov tudi, ampak večina so bili pa Rusi. Jaz sem, tam, ko sem jaz delal majster, je mečkem bliz pokopališča, je rekel, prav vsak dan so en lojtank, en voz mrtvih ljudi dol pripeljali in so noto grob zmetali, ja. Brez struge. Ja, brez struge, ja, to je bilo škoda. Ti so šparali, Nemci hitri šparali, veste. Ja, on če veste, tam je bilo samo 20 vrst bombonov, več jih ni smel biti. Sam tukle. In pa načrte, so večina en načrt naredil in taj bilo, jaz sem bil v špitalske barake, in smo bila v Dahovo, s čist isti model, okrog barake, beton položen, take plošče. Ker to so imeli načrt za vse, za celo Nemčijo, takrat vse zelo enak, ja. Tako, no ja, v taborišču smo prišli gor, ko je začetka si kmal začeli, da je pa treba ljudi nekam, to ne more biti to taborišče za vekomaj, ne. In treba ljudi nazaj, so nas nagovarjali, da gremo nazaj v Slovenijo, a ne, ker menda, da so kaj od začetka so ljudi kar nekako bili zadovoljni, pa bi ostali v Avstriji, a ne, v Jugoslaviji, na Mormo, bi kar v Avstriji ostali, ampak potem se pa začela gonja proti beguncem in pa, ker nam toliko pojejo, a ne, toliko ljudi moramo preživeti, Avstrija.
In skozi to so pa začeli, da bi tudi naprej šli, če ne bi bilo drugače. Ampak Angleži, ta UNRWA je pa prevzela nas, to je bilo 45. leta decembra, je UNRWA prevzela in ti so imeli nalogo, da čim več ljudi domov spravijo, da se vrnejo domov. Tudi iz Jugoslavije smo dobili enega majorja, ali kaj je bil, Goran Trobec se je pisal. In ta je sam ljudi nagovarjal, prejte domov, pa so obljubil nekaj pakete, kdor gre domov, pa tako naprej, pa časopise iz Slovenije smo dobivali gor in pač pomagal vsem, kdor bi lahko hotel domov jeti. In UNRWA je bila zato, da se sprazne, da to se zaključi ta begunstvo. Sigurno, ampak nekateri so šli domov, drugi ne, tudi pri nas tudi ne, ker župan je pisal gor, da naj pridemo domov. Ampak kata je rekel, ja, če nam kmetijo nazaj daste, potem pridemo. Prav ne, to pa ne, kmetijo ne moramo dati, ampak za oskrbnika boš lahko doma. Ja, je rekel, kata, to pa, jaz imam tukaj že službo, doma pa ni siguren tisti skrbnik, kako bo šlo in tako smo mi tam ostala. Ne? No, dobro, to je bila UNRWA, ki je bila potem 45-46 do avgusta, septembra, nekaj tazga. Potem je pa, ker ljudje tam niso več jih mogli domov spraviti, tudi ta major jugoslovanski, ki vse domov spravljal, je potem šel v Ameriko, ni šel domov. Tudi bilo, da je tam boljš. In se je pa začel, da je kako bi pa, da je ljudi, če ne grejo domov, pa moramo nekam drgrama, ne? Drgam. In skozi to so tudi v Argentini, je bil tam en gospod Hladnik, ki se je malo poznal s predsednikom in pa še en drug. Kastelic. A Kastelic, ja, so že tam živeli več let. So pa zrihtali, da Argentina vzame družine, cele družine in jih je tam 7000 jih je šlo potem v Argentino. To se pravi, polovico iz Avstrije, polovico pa iz Italije. Ta prvo so šli iz Italije, ker v Italiji so bile takrat volitve predvidene. In je bilo zelo nevarno, da komunisti zmagajo. In če komunisti zmagajo, se lahko zgodi, da te nazaj pošljijo. Ne? In skozi to so rekli, dobro, ne grejo ta prvi Italijani, pa iz Avstrije. In tudi pravi, Slovenci iz Italije. No in tako je res bilo potem, da so šli, to so naložili cel vlak naenkrat, jih je šlo. A ne? To je bilo leta 1948. Še prej, med počitnicami, ko se je šola končala, so pa začeli pa organizirati tečaje, tečaje, da se lahko gremo učiti. In tako sem se jaz takrat prijavil, da se gremo učiti za mizarja, ne? Ker so Angleži že toliko orodja skupaj spravili, da smo lahko začeli. Sicer nismo imeli kakšnih posebnih strojev, mečkega sekularčka smo imeli, drugač pa obelč, pa mi smo vse na roke delali. Ne? In bili smo pa tako, da je bil en Slovenci bil, ki že med vojno so ga pravzaprav zaprli gor in je potem tukaj na črno na svoje začel in smo mi za njega delali, oni pa naprej prodajali tisto. Ne? Tako smo tudi v taborišču delali krasne dnevne sobe, uma gredence takrat, ki so jo ponoči pripeljali v mesto v trgovino in trgovci je razglasil. To sem pa danes dobil iz Duneja, a ne? Če je bilo prav tukaj narejeno, ampak ker je bilo tako malo na črno in so bile zanimive take stvari. No? In tudi spalnice, in jaz ni slike moje. Sem naredil tako okroglo mizo, fonirano, vse vloženo, notne zvezde. Sem delal slučajno in takrat nazadnje sem potem izpit naredil. So tisto mizo vzeli, priznali kot izpit. Da sem imel pomočniški izpit. Bilo je pa nas, jaz se spomnim, da se je nas 18 vajencov prijavili takrat, da smo učili za mizarje, ampak nazadnje smo samo dva še delala izpit. Ostali so, zapravo ta Pogačnik iz Devic Marjev Polj, ta bi bil lahko tuče, ampak ker je bil sam starši, smo že tukaj pobili, z prioriteti živo, je pa šel raj delati že prej on mlin, zato da je kaj zaslužil. Ne? Ker smo se učili, tam nismo ni zaslužili. Jaz sem zaslužil, ko sem eno leto se učil, sem dobil 20 šilingov. To je bil ves znar za celo leto. Ja. In tako da... No ja, in to... Potem so ljudje so... Domov niso več kot za celo so začeli naprej. A ne? In
Tudi tukaj so večina že naprejšle, zato smo na zadnje sam dva naredila izpit. Ampak pa je šlo zelo počasi, to zapravo Argentina jih je naenkrat veliko vzela in se je takrat že pravzaprav taborišče na način zaključil, saj duhovniki salezijanci so ven šli, ampak mi smo potem še sami, rekel moj stric, pa tele, ki so mečkem bolj sposobni bili, so organizirali, da smo še enkrat ustanovili prosvetno društvo in smo začeli igre igrati in tako smo še pa tri leta še igrali, ne? Do 58. Do 58. leta smo imeli še prosvetno društvo, ki smo igrali tudi včas vsake 14 dni igro. Dve partije pa smo se naučili, pa pripisali sami igre, ne? In tako da je bilo, rekel, sorazmerno dost, smo bili dost zaposleni, no? Tudi zelo veliko je bilo teh organizacij. Jaz sem bil pri skautih, jaz sem bil pri ministrantih in zmeraj je bilo tako. Se spomnim, da enkrat, da smo, takrat, ki je bilo najbolj, rekel, sem bil najbolj zaposlen, sem imel vsak večer en sestanek, dvakrat na teden pa po dva, a ne? To se pravi ministranti, sejo ministransko, potem mladinci v mladinskem domu, spet seja, potem pri skautih, a ne? Skauti. In pa še katoliška akcija je bila, pa kakšni tečaji, jaz sem delal električni tečaj za električarja. Pri skautih, ja, to je bilo samo par predavanj, ne? To, da imaš mečkem pojma v elektriki. Potem za vrtnarja sem imel tak kvadratni meter zemlje tam in sem mogel tam saditi cel let in tako bi bil dobil potem kot vrtnar pri skautih, ja, skautska zadeva bila to. Ampak pač zaposlen si bil, sem mogel nekaj delati, ne? Tako da časa ni bilo veliko. Na ples nismo nič hodili, veste, ker to pa že zaradi tega ne, ker so rekli, to se pa ne spodobi. Tok družin je tukaj, ki so jim tok ljudi iz družine pobil, prav to pa se deli res ne spodobi, da vi plešete in plesa skoraj ni bilo, vsaj prvih 5-6 let, ne. Potem, ko so druge narodnosti prišli, ne, potem še kakšen ples priredili. In pa ko smo mi že društvo imeli 58, 56 leta, takrat se je poži včas malo plesali za Silvestra, ampak drugač pa so pa zelo, zelo, zelo tako mirno živeli, ja. Mi smo bili za Avstrijci, se nismo dosti družili. Mi smo zelo sami zase bili. Ne da bili skregani ali kaj. Tudi potem, ko smo že Dunje delali, smo s tistim fantom, ki smo skupaj delali, tisti so prišli v taborišče. Drugi se smo pa kar malo bali v taborišče, veste, to so tisti drugi ljudje, to niso naši. Jezika pa tudi v nemščini se mi nismo dosti učili, ker nobeden ni računal na to, da bo tam ostal, vsaj poznejši, mislim, takrat leta 50, ja. Takrat je vse šlo naprej. Tudi danes srečam jaz ljudi, ki smo včas skupaj, tam recimo z Argentinalke, ja, kako je pa to mogoče, da ste vi tukaj ostali, se so rekli, da morajo vsi iti naprej, a ne? Ampak mi smo tok cajt praktično mečkali, bi rekel po domače, da smo tam ostali, ker ko so bilo treba se prijaviti za Argentino, smo rekli, ne, gremo v Ameriko, jaz ima še eno žlahto tam, a ne? Ko je bila Amerika, ta prav, ja, kako, a gremo v Ameriko? Jaz sem rekel, moji prijatelji so živi v Argentini, daj, če gremo v Ameriko, jih ne bom nikoli več videl, to je pa isto, kot če tukaj ostanem. In tukaj pa daj, že malo Avstrijcev, že malo poznam, že službo sem imel pri Avstrijcih, a ne? In tako smo tok časa mečkali, da smo tam ostali praktično. Avstrijci so pa tudi pa videli, da organizacije pomagajo tem beguncem malo, recimo občina je dobila za to nekaj denarja, če za te hiše se zida, a ne? Tako, ali pa nam so pomagali, recimo, so hišo naredili, 10 hiš, in so vzeli posojilo, pač v zbankah posojilo vzeli, ki smo ga mi mogli potem nazaj plačevati. Ampak, to je Eigentumswohnung, ki se reče po nemšk, to je, da je tvoja hiša, ki pa ti potem odplačuješ. Ampak 20% vsote pa moraš sam imeti, ker pa to nismo mi sami imeli, so pa Švedi dali to vsoto, a ne? Tako da se na ta način smo zadostili avstrijskim zakonom in smo potem v te hiše šli. Sicer marsikršen je bilo veliko ljudi, ki niso hoteli v hiši jeti, ker ljudje so se navadili v barakah. V barakah so plačali 20 šilingov za stanovanje, ki je bilo na zadnje že po barakah že dosti prostora, ker so v Ameriko šli ljudje, daj pa 20. Mi smo pa v hiši pa začeli plačevati po 420, a ne?
400 je bilo pa precej več, ker smo mogli ves ta kredit nazaj odplačati. In tako, da niti nekateri niso se rekli, si tukaj lepo, barak, lepo se navade, prostor, pa želimo malo po 3-4 sobe, ne, in je bilo čisto fajn, tako, da je pa tukaj pa toliko plačati, no, to je pa preveč. Ne. Jaz bi šli pa pol nazaj prvič v Slovenijo. Ti imaš datume? Ja, no? Imam datume, ja. Prej, ko je rekel, naši spričevala so bile angliške in slovenske. In velik tistih, ki so šli v Ameriko, so potem nam vejo zdaj povedati, z nekaterimi imamo zvezo, da tisti, to je bil pač en uraden list, ne, da jim je veliko pomagal, da so potem lahko v tistmo poklicu, čeprav so tukaj samo kakšen po 3 mesece delo, kakšen tečaj, da so prišli naprej. In kot gotovo veste, v špitalski gimnaziji je bil kardinal Ambrožič, je prav maturo delal, prav v špitalu, prednje šel v Kanado in tudi Rode, par let za njemu. Ja, par let za njemu. In potem so sploh rekli, da je špitalskega, skozi špitalsko, da je bilo potem v svetu 50 duhovnikov, ki so šli kot otroci, ali bili nekih je celo rojenih bilo, v taboriščih. In tukaj bi zdaj rekla, 48. leta, na primer, preden so šli v Argentino, je bilo v špitalu sklenjenih 70 slovenskih zakonov. 70. In seveda je bilo tudi temu primerno otrok. Ne? Tudi 47 je bilo velik porok, 49, no potem je šlo pa majhen nazaj. Ampak, če mislite 70, to je več kot ena na teden. Želja je bila velika, sploh, ker smo bili tako blizu. Ne? Ampak, dokler nisi imel državljanstva avstrijskega, v vzhodne države nisi mogel. Dobil si ene vrste potni list, ki je veljal različno za 2 let, ki si ga lahko takoj podaljšal, da si šel lahko v Italijo, v Nemčijo. On je bil 50. leta v Rimu, ko je šlo iz Koroške, ki je bil Marijanski kongres. Lih tale teden ste šli, 23. 50. leta je šlo čez 100 Slovencev iz Koroške. Od tega jih je bilo 30 iz špitala. 50. leta, ne, potem, ko se že v Ameriko, po Argentino, vse ta glavno šlo. Tukaj dol pa ni bilo mogoče. Ta prvo so prišli nekateri gor na obisk. Ampak to res nekateri, ko še danes ne vemo, po kakšnem ključu so to zbirali. Moja sestra je prišla 56. leta prvič, potem, ko so jo že enkrat odbili. Mama ni dobila dovoljenja. Zmeram so jo odbili. 57. leta je potem prvič prišla, ko je bil ata že zelo bolan in sta se srečala po 12 letih v Celovcu bolnici. Tako potem 58. sva se midva poročila, je mama spet prošnjo naredila, to pa ni tako važna zadeva, ne bomo dal. Sicer moramo imeti pa prej sejo in to, ja, čez kakšne 3 mesece ne pride vprašati, ker je pa njegova mama pol leta za veliko noč prej umrla, je rekel, ja, do Božiča se bo pa že poročila, ne. No, in je prišel samo moj stric, ki sem ga prosila za pričo, ampak on ni prišel meni za pričo, ampak 2 njegove sestre, to se pravi tiste tete, s katerim sem jaz bežala, so tam pri Pliberku nekje se ustanovile in on je naredil prošnjo, da gre njih obiskati, ne. In skozi to je bil on edini od doma. In potem, 60. leta... Čak, 30. zaprosite, kaj? Ja, pa 2 moja, to se pravi, oba, mi dva imava oba strica duhovnika, ne, ta stric tukaj, ki je bil, in moj stric v Ljubljan, oba sta zaprosila, oba sta dobila odklonjeno. Potem 59. je pa še spet, moj brat, no. In 60. leta, joj, je bil pa ata toliko bolan, da smo ga nekako spravili
v Slovenijo, brez vsakega dovoljenja. Če je kdo poslušal, rad bi bil doma pokopan, je bilo že dvakrat na enkrat na Ljubljanskem, enkrat pa na radiju Ognjišče, da smo ata nekako dol spravili. In sem jaz takrat v Beljaku ata rekla, sva se poslovila, je pa ata rekel, zdaj šla pa ti za mojmo pogrebam, ne, on je bil čist na koncu. Sem jaz rekla, jaz bom še dol prišla, prav ti ne boš nikdar prišla. Do takrat ne. Ata je po treh tednih umrl, jaz grem prositi, da bi šla na pogreb. Seveda so pa zvedeli, koga se je naredil, da smo ata dol spravili. Bila sva pa midva dva meseca prej, ne, ker en let prej sva pa dobila državljanstvo in smo takoj za potne liste zaprosili in sva šla na rešenega telesa 60. leta kar z eno skupino na Bled. S turisti. Nič, da bi šla domu ali kaj, ne, ker to smo vedeli, da že najbrž ne bo funkcioniral, ker ata je prosil, ne vem kolikrat na konzulatu, da bi šel domu, pa mu niso dal. Potem sva šla takrat na Bled, mama je prišla na Bled pa brat takrat. Za Silvestra sem pa jaz naredila prošnjo, da grem v Opatijo. Ščirko, ki je bila takrat stara en let, in sem dobila. Ampak nisem šla v Opatijo, ampak sem šla domov. Jaz sem vedela, da naravnim potom ne bom prišla domov. Ne? In sem prišla domov na Silvestra zvečer. Na Tri kralje, meni se zdi, Tri kralje so bili pa meni se zdi na petek, v nedelo sem šla pa nazaj v Avstrijo. V torek zvečer je pa že Milica pred vratom stala, da moram imeti na notranjo upravo na zagovor. So pa seveda, moj brat mi je prijavil, doma so me prijavili takrat, ker drugače bi bili kazen dobili, ne. In so pa najbrž na to prišli, da sem jaz hotela jeti na reko. Ker če se učil v domači kraj, si mogel imeti iz domačega kraja potrdilo, da, to se pravi, od svojcev, da te bojo preživeli in je bilo mogel biti potrjen na občin. In jaz tega sem vedela, da nima pomena, da jaz to iščem, ne, da nam dobila, ker tudi kdor je gor prišel, smo mogli tudi mi gor potrdilo dati, da kdor bo gor prišel, da ga bomo gor preživeli. Ja, to je bilo 60. leta, po 15. letih. Ampak majhen premij je pa bilo, veste, da bi bila tudi pešla, če bi bilo, ne, tak, ne. A se vas potem kdaj kaj pregana zaradi tega, ker ste imeli pač tako preteklost? Judo. No, zgor. Ne, tukaj, nikoli vas nisem. Ne, mi dva nismo imeli, samo to, da jaz bi bila mogla takrat jeti. Na pogreb nisem imela. Na pogreb nisem smela jeti takrat, ne, od očeta. To ne, ampak so pa naši veliki, sploh tisti, ki so iz Amerike prišli, so pa rekli, da so imeli gotove sankcije tukaj. Ena gospa nam je pravila, da je imela, da že vso prtljago oddala na letališče, pa so jo pa poklicali v eno pisarno, so pa njeni kufri tam stali. Ne? Je rekla, da je takrat pa ne vedela, kaj bo. Ja. Nas tukaj drugač nič nismo imeli, da bi kaj bilo. Imeli so pa seveda doma moji bratje, ne, ki so tukaj ostali, pa sestra, ne, so pa imeli v šoli gotove težave, ne, da so bili zapisani, kdo so pa. Pa teta recimo je pisala gor, ja, dejte, pošlite kakšne svinčnike, naši otroci v šoli ne dobijo svinčnikov pa tega, zato, ker je brat na Koroškem, ne, take stvari so bile. No, še takrat smo se prvič dol peljala, zanimivo, mi smo se prijavili, ker so rekli, če enkrat imaš en štempelj not, a ne, da imaš vizo, potem lahko drugič brez danega ne porajtajo več to, ki te dajo, a ne. Jaz sem že od začetka, ko sem dobil jaz državljanstvo, mi je tam malo pravzaprav zaprkavo, kje sem rojena, ne. Prav, to so nemške imena, ali moraš nemške imena notati, zakaj imaš vse slovenske imena, se nemške imena dobijo. A ne?
pa in čas gledal tam, ja prav, ampak da je že vse rešen, jaz te ne morem pomagati več, pa mi je dal državljanstvo, ne tiste papirje. No, ampak takrat mene v glavo padli se res, sem pa jaz potem, ker sem za potni list zaprosil, sem pa res nemške imena dodal, veste, da potem na konzulatu nisem tako opazil, da sem Slovenc. In sem, kje sem rojen, Mitterfeichtinka, ne. In skozi to sem pa, smo takrat, ko smo zaprosila, ker je špital, gor je Milštatsko jezero, tam je to je turističen kraj. In tam turisti hodijo, jih povozijo takole naokrog, v Slovenijo, na Bleda, ne. In no, se mi dva ta gre prosit, mislim, v tam v pisarno, turistično pisarno, da mi dva rada šla na Bled. Dobro, bo on zrihtil, ne, pošli potne liste na konzulat, štempljajo in sva imela, in sva se pelala dol. Ko se prideva čez Podkorn, tako smo čez Podkorn hodili, pa on prav, no, da so pa v Jugoslaviji, poglejte, danes je... Šofer je rekel. Šofer, ja. Šofer je potem rekel. Prav, poglejte, da smo pa v Jugoslaviji, tukaj je čist drugač, prav, danes je prazen, ker ljudje so pridni, delajo tam na železnico delali. Potem poglejte mečko naprej, tukaj je križ, prav, ampak Boga nimajo, Boga se ne rabijo. Sam križ je tako li stvari dal. In potem, ko smo, no ja, kako še, prej pa ona pisala dol mami pa bratu, a ne, prav, dele v, na Svetega rešnega telesa, pa pride Rantov Lojze, pa njegova Rantov žena dol. Slavko, Rantov Slavko. A Slavko, Rantov Slavko, a ne, ker jaz sem starman Lojze. Lojze, pa Lojze, pa Slavko, to je isto ime, a ne, zato sem bil Slavko, po domače se je pa nas rekli pri Rantu. In to je pa njen brat vedel, ki je bil prej gor, sem pa jaz povedal to, da sem jaz Rantov pa Slavko in se je tudi včas podpisal RPS, ne, Rantov Slavko. No, in tako je ona pisala, dol Rantov Slavko pride, pa njegova žena tudi pride. Zdaj pa dol mama ni čist verjela, brat je verjel. In sta prišla na Bled, da smo se tam srečali. Lih takrat so v Avstriji začeli znamke malo večjega formata delati, malo večjega formata. In sva se z bratom že zgovorila, če bo kadi kaj, bo že kaj v pismo po rajtu in bo potem tista beseda pod znamko. In sem pod znamko na en tenk papir napisala, prideva res, ne, samo to. Okay, ne, no, pismo je pa bilo... Ja, ne tako. Tako, da sta verjela, da sta res takrat gor prišla in smo šli na Brezje. Sam je pa bilo tako, veste, vsaga poštara sem se ustrašil, ker takrat jaz te uniform nisem poznal in sem ja. Tako. In ja. Tudi šofer je po nama rekel, prav, meni se je nekaj sumljiv zdel, da vidva nista čista prava turista. No, ampak smo srečno prišli domov. No, on je bil Čeh, tiš šofer je bil Čeh, je rekel, ko sem jaz prvič šel domov, prav sem se vrej tresel. Tudi begunc, ne, ampak, ja. No, ja, pa prej še očeta omilila, še to lahko povema, kako. Kako smo očeta dol spravili, ne? Oče je bil, to spravil, bolan, mama je pisala gor, spravite ga domov kakorkoli, sajdemo skupaj pokopana, a ne? No, in njen brat pride gor, študira to, kako in kaj, in slučajno moj stric reče, prav včeraj se bil pa kmal v Jugoslaviji odpelil. In se je pa pelil dol, on je včasih malo delal dol pri šolskih sestrah v Šentjakobu. In to je pa tam zadnja, zadnja postaja pred jugoslovansko mejo, ne. Brat pa začne študirati, to pa proba, kako je. A ne, bilo je pa takrat tako, da so avstrijski cariniki v Beljaku stopili not, pregledali vse, potne liste, kako če so v redu, a ne, kdo gre dol. In so na področju vlak ostal, tam stoji 10 minut, ampak ko se je vlak ostal, so carinike ven skočili, a ne? Ta policija. Ker je to je policija, ja. To je bilo že vse pregledan, da je vse v redu, a ne? In smo to izrabili. To se pravi, očeta so pripeljali iz bolnice do Beljak do vlaka. V vlak smo se usedla njen oče, pa jaz. Jaz s avstrijskim potnem listom, a ne, sem pokazal to. Zdaj nekaj, mi gremo v področju, a ne? V redu. In res podrožci cariniki ven, pa policija, pa tisti. Pa ti tudi. Pa jaz tudi, brat, in pa ta čas v sosednjo kopejo sedel. To je prav sin njegov, njen brat. Se je pa zraven njegov sedel, pa se so pilali po Jugoslavijo.
Sigurno in potem odtem v Ljubljano. Na Jesenicah je pa mogel javiti, ne, to je gotov. Ne, je mogel javiti, je očita, brez papirjev, ne, brez dokumentov pripeljal domov, ampak oče je zelo bolan. Je pa rekel, ja, jaz moram javiti naprej. Prav roko me je stisnil, da vem, da je čutil z nami. In ko sta prišla v Ljubljano, ne da bi bil moj brat komu kaj naročil, je točno pri tistem vagonu stal Rdeč križ. To je tist železničar mogel, da je bil tok, ne, da ga je naročil. Mi nismo nobenmo povedali besede, kaj imamo v načrtu. Tudi gor našim ljudem, ne, nobenmo. In ko je avto proti hiši pelil, so bili naši vsi mende na polju. In ko je brat ven pomahal, je mama rekla, da je bila sigurna, da je ata že mrtvo. Ampak ata je še 3 tedne živo. 3 tedne. To veste, da je bil potem zadnji čas. Ampak ob tednu je prišla Milica po njega. So ga pelali na Miklošičevo in so ga tam pustili ležati. Ata ni mogel ostati nič. Jesti so mu dali kaj na mizo. Ker nekdo je javil, da simulira. Ker ata je mu v Kamniku enega brata, ki ga je prišel takoj obiskati, ki mu je bil tako podoben, kot če bi bila dojčka, ne. Pa se pa malo po vrtu, po dvori sprehajal, to so pa vaščani videli in mogoče zaradi tega. No, ni mogel nič, ni mogel na stranišče, nič. Čez 3 dni pride tist zaporniški zdravnik, pa reče ven, da nam imel sitnost. No, je videl, da je bil že na koncu, ne? Da je že tako bolan. No, in ja, so ga manj nekaj kar šlauh vzeli, pa so ga upocali. Kar pošpricali. Potem domu, ata ni hotel nobenih tablet, nič, nobenerči. Ja, in ja, v ponedeljek so ga ven, naslednjo soboto je pomrl. In jaz, ker sem prej mislila, da imam v potnem listu štemple, ne, sem šla lepo na konzulat, povedala, kaj je, da gre bi šla na pogreb. So pa rekli, ja, da moram garantno pismo dobiti, pa vse to dolgo traja. Oni so že vse vedeli, ki je ata tokrat prosil, da bi rad šel domov. Pa brat je bil tudi na konzulatu, pa je prosil še tik preden je to naredil, ne, je šel tudi še prositi, da bi ga. Ja, so pa rekli, ne, ne mogoče. Ja, pa moj brat rekel, no, bom pa sam izpelo. Ja, kar rekel ta stavk, ja pa on rekel, ja, no, želim vam srečo, če vam bo gratal. No, ja, in najbrž potem, ne, ko sem jaz prišla, so že oni že vse vedeli, ne. No, potem je pa umrl, smo pogreb naredili za v ponedeljek popovdne, ne. Tork. A v tork popovdan, zato da bi še sin, ki bil pri vojakih, da bi lahko prišel za pogrebom. Ampak dopolne pa prišla komanda takoj ga pokopati. V 12. Zdaj pravi, med tem so še imeli sejo na občini, da ne sme nobeden jeti za pogrebom. Ampak bilo je vse. Ampak tisti pa doma so vrata zabili, da ne bi mogli ga odpeljati, tako da pogreb bi potem bil popolne v 5. Kot je bilo zgovorjeno. Ja, v Škofu Rožmanu se toliko govori, da je pa letos, ko so ga lel nazaj pripeljali, bi jaz rekla to, nekateri mu potikajo, da se ni za domobrance potegnil, ker je bil, češ, da je bil takrat v Celovcu, pa to ni res. Škof Rožman je šel 5. maja v doma, je na povabilo takratnega celovškega škofa, ki je bil 14. leta Rožmanov študent v Celovc, to se je potem, ne, on ga je povabil, pa še nekaj njegovih sošolcev, ker so videli, kako se vsa ta politika, konc vojne, kako, in so ga povabili, da bomo se malo pogovorili, kako bomo zdaj, ko bo konc, kako bomo zdaj delali naprej. Ampak je Rožman prišel v Celovcih, malo videl, da je tukaj zadnje ena finta, ne, da se nagre za to, in je hotel takoj nazaj v Ljubljano. In babniku šoferju so pa naročili, da ja ne bo nazaj pelo, da mora jeti čim bolj proti Lijencu, na zahod. In se je v nedelo odpelo
in je v špital pri dekanu se ustavil, ker ga je tudi poznal, ne, pa eno noč v špitalu menda prespal. Potem je šel drug dan naprej, škof Rožman je hotel jeti v Vatikan. In je hotel tam, ja. Papež, on je hotel prijeti tam pri Siljanu, na avstrijski, italijanski meji, je mislil, da bo prišel čez mejo. Ker je pa že datum in vse takrat si so te mejne straže tako menale, oni imajo dovoljenje, če bi Nemci imeli še mejo zastraženo, bi on lahko šel čez mejo. Tako dovoljenje imel. Ker so pa Angleži imeli, pa ni več veljal tisti dovoljenje. Pa tisti dovoljenje ni več šel. Ja. In je prišel nazaj, 8. maja je bil on že spet v Lijencu. V Lijencu je bila pa ena cela skupina, ki so šli že tudi 5. 6. iz Zolakem. Tam je bila pa tista, so bili sami študentje, največ te študentarije in med njimi je bil tu ta Vladimir Kozina dol iz Ribence. In med tem cajtom je prišla tudi vsa ta vladna smetana gor, da so bili vsi gor od Basaja, pa neki direktori šole, da so bili tanki gor. Ne vem, sedela ne moram spomniti, kako se je pisal tist. No, in potem je bil pa škof 14 dni v Lijencu, do 26. maja. In je imel med tem cajtom v Lijencu maše, procesije, tudi za nemško govoreče. No, potem se je pa pomaknil 20 km naprej, ker tanki gor je pa ena vas prijela zelo velik beguncev. Tako, da so tam kar po kmetih bili, ne da bi bili tam kot v skupini, ampak po posameznih hišah. In tam gor je šel tudi ta Vladimir Kozina, ki je bil praktično bogoslovc, vse študije fertik. In ko so, je gor župnik zvedel, da je v Lijencu tudi škof, ga je gor povabil. In so imeli gor 27. maja posvečenje narečenega telesa, pa novo mašo. Po novi maši in procesiji, ki je bila za rešen telo, je pa škof Rožman zvedel, kaj se je z domobranci naredil. Ne? Ker se mu tukaj nekako, češ se je bil v Celovcu, najbrž v vitrinju, ne? Lih tako eden piše, kukor zdaj pišejo, da je šel Bajuk mimo vetrinja, v resnici pa v vetrinju znam bil lihko 7 tednov, kot smo mi. Ne? No, potem je bil pa škof Rožman še 3 mesece gor, kar naenkrat pa pride angleška komanda, da mora v Celovc. In on je upal, da bo takrat, aha, da bi pa dobil dovoljenje za v Italijo, v resnici so ga pa priprli, da se je mogel vsak teden javiti, nekako so ga zavarvali, ker njega so iskali. Takrat je bilo za njega 1 milijon takratne vaše vrednosti za njegovo glavo postavljene. Ene 3 špijone gor so jih zaposlili v bolnici, da so v bolnici delali in tisti bi mogli biti škofa Rožmana, Rupnika, pa ne vem, še 3. Antoliča, meni se zdi enega. Tudi, pravi, 3 so. Enega Hrvata. Ja, in vsak, za vsaka bi dobili po 1 milijon dinarjev, kaj je bilo takrat za eno valuta, ja. To je bilo koji maja mes, tisto prvo poletje, ne. In je bil potem škof Rožman v Celovcu 2 leta tako pod kontrolo. V hišnem zaporu. V hišnem zaporu, v škofiji, na škofiji, ampak se mogel je zmeraj javiti tam na pisarno. In na novembra 47 je pa kar na hitro en avto prišel, pa so ga pobasali, pa so ga v Salzburg odpeljali. Ja, ker on se je javil, a ne, potem je bil pa 24 ur frej spet. In takrat so ga pa iz ameriške cone, so ga pa v ameriško cono peljali, ne? Ja, potem pa v Švico in je prišel v Ameriko. Ne, praktično, ja. Angležemo šel, ja. Ne? So pa hodili za njemu skos, tudi gor, ki je bil tisti 3 mesece, so ljudje vedeli, da če bo kdo za njega vprašal, da ga ne smejo izdati. In potem, ko sem jaz vse te 3 knjige od Rožmana prebrala, tudi piše, še v Ameriko so ga prišli iskati.
Ja, da bi ga bili kje. Sam ga najbrž mogoče malo maskije, da ga niso spoznali, no, kje je. No. To moram zdaj še reči. Me je nekdo, ki je tudi pošlušal, ki je pa tudi bil v taborišču, je pa rekel, premalo ste poudarili, da to ni bilo uničevalno taborišče, ampak taborišče za preživetje. Čeprav je bilo malo hrane, ampak za preživetje. Ni bil dahal to, ja, ne? Niso nas, ker je tudi mi že nekdo vprašal, če so nas mučili, če smo imeli jetniško obleko, nič od tega ni bilo. Smo bili čisti. Bilo je pa parkrat, je bila preiskava zjutraj. Ja, to pa. Zjutraj v petih so obkolilo se pa vse preiskali, ker z Jugoslavije so zmeraj trdili, da so tukaj zločinci vmes, ne, in ti Angliži. Pa da izbiramo orožje, da se bomo... Ja, ne, take stvari in to so... Ja. In to je bilo parkrat, ampak drugače smo bili pa prosti. Sicer je bil zakon, da ne sme nobeden bolj daleč kot 10 km, ampak to je zato za Avstrijce veljalo. Ja, pa prvi... Ker takrat je bila Avstrija zasedena od Angležev in Angleži so takrat imeli popolno komando. Avstrijci so zelo dol pritisnili. Celo nam so šli na roke, da smo imeli takoj šolo, ko smo prišli v špital. Avstrijci pa niso mogli imeti, ker ni bila šola prosta, ker so bili Angleži nota, ne? Tako da... Mogoče je kdo ki drugega pričakoval, ampak... teh zgodb je, to se pravi, na eno bi rekli, od tukaj so šli, v vitrin so bili, pa so bili v logri, pa so šli v Ameriko, ne? To ni res, ampak večina, koliko nam je rekli, moj stric ali moja teta je bil tudi v logri, sem rekla, v kjer mu pa, je prav v vitrinju, se nekaj, kje pa pol, je pa šel po Ameriko. Iz vitrinja ni šel nišče v Ameriko. Iz vitrinja ni šel nišče v Ameriko, šele potem, so začeli hoditi 47. Ja. Po iz taborišča. Ja.